smo skupina Štajn in skupina Štajn je v bistvu skupina študentov arhitekture, oblikovanja, urbanizma in podobnih smeri, ne, ki predvsem delamo na tem, da smo vsi iz Kamnika. No. Pač želimo te kamniške študente združiti v neko neformalno gibanje, združenje in to je pač Štajn. Živjo, moje ime je Nina, zaključujem četrti letnik in to je zdaj moj prvi tak projekt, ki smo ga uspeli realizirati. Živjo, jaz sem Nadja, absolventka arhitekture. V bistvu to je moj prvi projekt, ki je bil narejen za dušo, ne samo za delo. Lepo pozdravljeni, moje ime je Primož in sem absolvent politologije za razliko od ostalih, ki so v bistvu arhitekti. Tukaj pridobivam dodatne izkušnje in se predajam ustvarjalnosti še na drugem koncu svojih talentov. Jaz sem Ajda, zaključujem tretji letnik arhitekture. Moj prvi tak projekt pa upam, da bo v našem sklopu jih še ogromen, da bo malo bolj odmevni postal. Živjo, jaz sem pa Petra, absolventka arhitekture in tole je en projekt, ki ga delam ob svoji redni službi tako, za dušo pa za sprostitev, pa za mal drugačen pogled na svet. Živjo, jaz sem Sinan, bom pa takole rekel, ta projekt je šele začetek. Zdaj, naša ideja je bila tukaj v tem primeru, da bi začeli ljudi Kamničane opozarjati na neke stvari, ki so v prostoru, ki jih imamo in jih ne uporabljamo, ne izkoriščamo, sploh ne vemo za njih. Ne. In v bistvu točno ta rov, ne, je ena izmed prvih takih točk, ko smo se jih izbrali, da bi z nje nekaj naredili. Ne. Hkrati smo pa tukaj zraven še opletili tudi neko manjšo kamniško legendo, ampak o tem se mi zdi, bomo pa kasneje lažje več povedali. Predvsem, ko bomo šli v rov. Zdaj smo v naši zadnji sobi, tukaj v bistvu razložimo, kaj počnemo, kaj so v bistvu občina želela narediti s tem tunelom. Potem pa nekoga prosimo, da pozvoni, se nekaj zaželi, recimo takole. Potem pa ugasnemo luč in nadaljujemo z našo legendo. Ja, zdaj recimo tiste, ki zanima, kaj v bistvu je v tej legendi, nastopa v bistvu zmaj, pa Vrtomir, Kamniško jezero kot v glavni vlogi, pa naša Veronika. Zdaj smo prišli iz podzemlja in smo za vas narisali tele ribice po tleh, da boste vedeli, da se stvar nadaljuje pod malim gradom, tako da kar sledimo ribicam na drugo prizorišče. Zdaj smo pripluli na Vrtomirjev pristan. Tukaj smo hoteli ponazoriti čovenčke, ki služijo kot sedala. Imamo razgled proti Kamniku. Mi smo hoteli pač to doseči, da bi se mladina tukaj zadržvala, ker te terase so bile vedno preveč prazne. Mislim, da smo kar dosegli, zaradi tega, ker za večer v času kamfi se je tukaj zelo poln. Velikrat sem pridemo, nimamo sploh prostora, da bi se kam usedali. Tako da smo res dosegli svoj namen s tem. Z nami je bila zelo, zelo zanimiva skupina Štajn, mladih ustvarjalcev. Sinan, kaj pa napovedujete za naprej v prihodnosti? Projekti, ideje? Ideje ogromno. Naj zaenkrat ostanejo še skrivnost, ker ne bi radi že preveč obljubljali za naprej, kaj bo, ne? Ker izvedba je včasih zelo težka, tega, kar si zamislimo. Ne? Ampak definitivno drug let ne bomo razočarali.